Zdaj se pa pojmo eno igrico. Kaj ima vedno zamašen nos in ne gre v zapor? Pritlehno prase. Pritlehno prase? Jo, ne, zelo blizu, ampak ne. To je Igor Bavčar. Igor Bavčar tudi ta petek ne namerava svobode zamenjati z zapor na Dobu. Padli tajkun je namreč spet že tretjič zaprosil za odlog prestajanja kazni. Jep, prav ste slišali. Igor bi se moral jutri končno zglasiti na Dobu, a ker je zdaj staknil še neko okužbo, virozo, mora biti doma. Najprej zaporitis, zdaj pa še tole. Ba je Igor močno smrka in keha? Da se iz njegove sobe sliši ječanje. Ampak ta naš Igor je bolj občutljiv od nedonošenčka, no. Pa se ne greš v venezuelski zapor, stari, na Dob greš. Mislim, kaj boš imel naslednjič? Okvaro celice? Raka na ključih? A se bojiš, da boš od lisic staknil steklino? Kaj se? A te skrbi? Da te bo materala zaprtost, kaj? Bavčar, jeba je, vem. Sam ga pa vidim pod tušem. Ne, hvala, fantje, kolonoskopijo sem imel že v Medikorju. Bavčar, nisi ravno odporen človek, ne? Pa dej, da ti dam nekaj nasvetov. Grenivke so dokazano eden najbolj zdravih sadežev. Vsebujejo veliko vitaminov in so naraven antibiotik. Lahko jih samo ješ, trgaš, ampak obstaja pa nekaj bolj učinkovitih tehnik uživanja grenivk. Mi smo našli eno tehniko, ki je pisana na tvoj karakter. Poskusit ni greh, ba je vse bacile pobije. Slaba novica za Francija Matoza. In ne, nisem ustopila plastika na obrazu, ne, niti se mu ni strgala svilena halja. Brez skrbi, Franciji je še vedno Franciji. A vseeno je čist bogi. Koprski šerif Don Popovič je ugotovil, da mu ni všeč, da je Matoz kupil tisto lepo parcelo v morju, tam nad predorom. Popovič od Istrabenza zahteva, da se prodaja razveljavi in da se parcela proda občini po isti ceni, saj ima predkupno pravico. Ta ista parcela, ki jo je občina Istrabenzu prodala za 1 milijon evrov. Boris, zdaj se odloči, hočeš parcelo ali ne. Kaj točno se sploh dogaja v zadju? Občinsko vodstvo sicer ni želelo v kamero razlagati svojih argumentov, ker gre po županovih telefonskih navedbah za globljo zakulisno igro, ki še niso prišli do dna. Igra v zakulisju. Palček iz Murgel spet vleče svoje niti, ne de? Popovič je Kučanov rabelj in rdeči džihadist, ki hoče sam nagajati tem poštenem Matozu. Čak malo, kaj pa to? Kaj pa delata Matoz pa Popovič na isti fotki? Kaj praviš, da je bil odvetnik njegov? Opa, Franci, te je star kolega malo nabrisal, ali kaj je zdaj to? Kdo rab sovražnike pri takih frendih? Ne vem, Franci, jaz na tvojem mestu ne bi več zaupil nikomur. Ok, njemu lahko zaupaš, njemu. On je malo bolj pošten še kot ti, brez skrbi. Lejte, kaj je zasanjan, kako koketira. Ti, dej... Kaj si je slikar naredil? Kaj sem jaz lihkar naredil? Ok, ti kam pa bo občina Koper recimo potrebovala to parcelo? Kaj bo z njo? Če so že enkrat prodali, očitno njo še tako porabna. Kaj imel Popovič tam nasad palm? Močešno dirkališče, kaj bo tam davčna oaza, v kateri bo koperski šerif vtajil davke? Pojma nijam. Najbolje je, da občina Koper parcelo na konc še enkrat proda Matozu, recimo za 50 jurjev, ali pa še manj. Se veste, za prijatelja se treba čas vzeti. Hvala za ogled, ne pozabi pa tudi na oddajo Ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22. uri na Planet TV. Hej, tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.